razstavi v Hiši kulture v Pivki z naslovom Sledi mesta predstavljam svoje delo, ki sem ga ustvarila v zadnjem letu, in sicer na študiju Lens-based Media Design v Rotterdamu. V bistvu, glede na to, da izhajam iz slikarstva, ker sem diplomirala iz slikarstva na akademiji, sem v zadnjem letu poskusila razširiti svoj spekter proti fotografiji. Še vedno pa me znotraj fotografije zanima predvsem gesta in pa ta subjektivni element v mehanični podobi. Zato tudi, tako kot je zasnovana ta razstava, se pravi, nekako se razpira v treh prostorih in poskušam predstaviti linijo oziroma kako se lahko to razmerje med fotografijo in risbo razkriva, se pravi, skozi te tri prostore. V prvem prostoru imamo kolaž kot najbolj nekako očiten ali pa najbolj direkten način sopostavitve fotografije in risbe, kjer sem ustvarila serijo del na papirju, kjer v bistvu kombiniram elemente fotografij in pa gestualne elemente, packe, madeže, zarise in tako naprej. Potem v drugi sobi so predstavljene fotografije oziroma fotorisbe, kot jim rečem, ki so nastale z fotoaparatom, ki sem ga izdelala, in ga imenujem risba-aparat. Torej tudi fotoaparat, ki združuje risbo in fotografijo, dve plasti, ki se spojita v napravi sami. V tretjem prostoru pa je predstavljena tapeta, kjer sem povečala fotografije raznih pack, madežev, prask in tako naprej, ki sem jih našla v javnem prostoru. In na ta način, se pravi, s povečavo in s postavitvijo v galerijskem prostoru poskušam v bistvu vzbuditi pozornost oziroma jih nekako izpostaviti. Torej, nekako rdeča nit cele postavitve je na nek način tudi barvnost oziroma brezbarvnost, se pravi, osredotočila sem se na črno-belo. In tudi pri kolažih sem se omejila samo na črno in belo in sivine, tudi zato, ker odzvanjajo recimo črno-belost filma, na katerem so nastale fotografije. Način, kako nastajajo ti kolaži, je primarno intuitiven. Se pravi, kopičim elemente, zbiram material, revije, fotografije in pa na drugi strani risarski material, slikarski material in se v bistvu prepustim nekemu kreativnemu gonu ali pa navdihu, ki izvira iz tega materiala. Tako da kolaž mi omogoča zelo spontano in hitro komponiranje in je v tem smislu dinamika dela tudi precej drugačna kot pa pri fotografiranju ali pa pri komponiranju neke večje slike. Druga značilnost je tudi to, da ta dela ne more biti preveč nasičena, ker hitro se, v bistvu dinamika se hitro odvija in hitro, ko postavim nekaj elementov skupaj, je lahko to že dovolj ali pa se moram, je mogoče ena packa več je že preveč in se moram prestaviti na naslednji papir. Tako da je to proces, ki me v bistvu zanima in ki me žene naprej. V srednjem prostoru smo postavili dobesedno nek prehod. Torej od kolaža se pomikamo vedno bolj proti fotografiji. In ta prehod je tukaj zaznamovan z zavesami med dvemi
dvemi podboji vrat. Odločila sem se na tisk fotorisb, kot jih imenujem, na tekstil, predvsem zaradi tega, ker sem želela videti, kaj se zgodi, ko je podoba ni več samo slika na steni, ampak se postavi v prostor in na ta način tudi komunicira z gledalcem na neki telesni ravni, drugače. Drugi razlog pa je bil tudi zato, ker že same podobe temeljijo na plastenju in me je zanimalo, kako se to plastenje lahko ponovi oziroma odzvanja v prostorski postavitvi. Torej, zaradi prosojnosti tekstila je podoba vidna z obeh strani in hkrati tudi slutimo podobo, ki je za njo, torej se to plastenje ponovi. V istem prostoru je tudi predstavljen fotoaparat oziroma risbaparat, s katerim so bile posnete te fotografije. Torej, to je ročno izdelani aparat, ki sem ga naredila na delavnici v sklopu študija. Narejen je iz lesa, iz lasersko izrezanih kosov, ima tudi zgrajeno lečo za klop. In pa posebnost tega, da lahko sam izdelaš svoje orodje, je to, da ga pač izdelaš po kriterijih, ki si jih sam zadaš. Se pravi, lahko narediš nekaj, kar ti serijsko izdelana oprema ne omogoča. Torej, že sama izdelava fotoaparata je na nek način odgovor na masovno industrijsko proizvedeno opremo, ki v bistvu bolj, ko se tehnološki napredek odvija, bolj postaja oprema netransparentno orodje. Se pravi, težje razumemo, kako zares funkcionira, razumemo sicer, kako jo upravljati in kaj z njo doseči, ne poznamo pa zares njenega ustroja. In izgradnja aparata lastnoročno mi je v bistvu omogočila nekako razkriti, kaj se dogaja v tej črni škatli. Sama zamisel na začetku je bila, da torej naredim aparat, ki združuje risbo in fotografijo. Se pravi, na eni strani subjektivno, ročno narejeno podobo in na drugi strani mehanično podobo, ki jo na prvi pogled razumemo kot objektivno. In se mi zdi, ravno s tem aparatom, s to združitvijo, se v bistvu izkaže, da je tudi mehanična podoba subjektivna, zato ker gre za proces, v katerem so različni parametri, različne odločitve, ki jih tudi kot fotograf oziroma kot upravljalec te opreme sprejemamo. Tako da posnetek nikoli ni povsem objektiven. Pravzaprav je kamera zelo preprosta. V srednjem delu je edina posebnost to, da je vanje vstavljena plastična folija, na katero sem narisala ali odtisnila različne risarske gestualne elemente, ki jih lahko potem potegnem v kamero. Se pravi, postavim film, zaprem in potem posnamem fotografijo pravzaprav hkrati prizora, ki je pred mano in pa risbe, ki sem naredila recimo na istem mestu. Na ta način se pač zgodi kolaž, ki pa nastane že v napravi sami in ne recimo pozneje v temnice ali pa z digitalnimi orodji. V zadnji sobi pa predstavljam tapeto oziroma serijo fotografij, ki sem jo poimenovala Sledi. Gre za to, da sem fotografirala razne fragmente v javnem prostoru, torej v mestu, kjer živim trenutno, v Rotterdamu. Predvsem pa sem se osredotočila na fragmente, ki so običajno spregledani, na razne madeže, packe, praske,
sledi obrabe in zoba časa, ki so me hkrati spominjali na slikarske elemente ali pa na risarske elemente. Torej, kot da bi iskala na ulici v bistvu detajle slik in pa zrisb. Serijo fotografij sem se najprej odločila predstaviti v fotoknjigi. Tukaj v Pivki pa sem fotografije povečala in pa jih predstavila s tapeto. Se pravi, s tem se je hkrati zgodil prenos iz javnega prostora v galerijski prostor. Torej, recimo, neka packa iz stene v Rotterdamu se kar naenkrat pojavi zelo povečana na steni v galeriji v Pivki. To je trenutek, ko se razstava odpre. Od tukaj naprej pa je potem gledalec povabljen oziroma obiskovalec povabljen, da intervenira v delo. Na ta način smo se v Pivki smo se odločili to izvad s tem, da smo položili pisala in risala ob delo in v bistvu povabili obiskovalce, da pustijo sledi na tej tapeti. Tako da je delo ob otvoritvi v bistvu opera aperta, odprto delo in se skozi razstavo spreminja. Se pravi, na koncu nastane neka druga podoba, neko drugo delo. Na ta način se tudi povzame naslov same razstave, se pravi sledi mesta, ker kar je skupno vsem delom v teh treh prostorih je, da so nastale pač v Rotterdamu, kjer trenutno živim, in na nek način odzvanjajo to mesto, v katerem se nahajam. Najbolj izrazito pa se to odraža v tem prostoru s tapeto. Se pravi, sledi iz mesta so prenesena v galerijo in postanejo nekaj drugega.